Kdo ali kaj je Kralj Ojdip? Gre za prvi in edini skupni projekt petih gledališč iste lokalne skupnosti, ki so v preteklosti sodelovala le redko, največkrat le pri izmenjavi igralcev ali opreme ali pri sodelovanju na občinskih proslavah. Naslednji in morda temu enak presežek pa je volja posameznikov, ki so medsosedske tektonske premike začrtali v isto smer, upajoč združiti se v skupno celino ljubiteljske kulture in medsosedskega druženja v en sam cilj, v eno predstavo, v Kralja Ojdipa. Združeno medvoško gledališče nas je s predstavo na prostem na prireditvenem prostoru sredi mesta poleti leta 2021 popeljalo daleč nazaj v zgodovino, v čas pred našim štetjem, ko je Atene dosegla velika kuga in čas, ko je Sofoklej napisal tragedijo Kralj Ojdip in jo sredi epidemije celo uprizoril. Največji pobudnik projekta je bilo kulturno-umetniško društvo Fofite s predsednikom Žigom Okornom in Janezom Vencem, ki je zbral zgodbo in vodil režijo. S peklom Ojdipove usode pa nas je, poleg številne usklajene igralske zasedbe, v glavni vlogi prepričljivo soočil Matej Učar. Odziv občinstva je bil odličen, tudi zato so morali predstavo ponoviti večkrat, kot je bilo sprva načrtovano. Ustvarjalci projekta Združeno medvoško gledališče so bili kot glavni organizator Občinska kulturna zveza Medvode, kot pobudnik projekta in sodelujoči v predstavi Kulturno-umetniško društvo Fofite in ostali sodelujoči Kulturno-umetniško društvo Smlednik, Kulturno-umetniško društvo Pirniče, Kulturno-umetniško društvo Oton Župančič Cora in Kulturno-umetniško društvo Fran Seleški Finžgar Senica o podpori javnega zavoda Sotočje Medvode in številnih ostalih prostovoljcev, med drugim tudi članov vseh društev upokojencev. V času epidemije, ko so bile zaprte šole in prepovedane prireditve in je bilo razmišljanje o tem, da se bodo gledališča odprla skoraj utopično, so nekateri razmišljali, da morajo biti takrat, ko se bo družba spet začela odpirati, že pripravljeni. Rodila se je ideja, ki je dobila krila zaradi uresničljive vizije in predvsem ustrajnosti.